Pozdravljeni v Zoisovi koči na kokarskem sedlu. Tole je, klele je na sredi miza in klop. Prostora je še veliko, pa dva stola sta. Tamle so pa ležišča, za tam nekje v vsakom štuku za 3 do 4 ljudi. Ja. Tukaj je nekdo pustil malo smetnjaka. Tukaj je še en predprostor, kjer bi si, če bi bilo treba, lahko tudi dokaj pogrnil, pa konc konca prespal, ne, če se narmič pa to. Zdaj pa še pokažem, kje se to nahaja. V glavnem, ja, zimska soba je za kočo. Takole, to je zadnja stran koče, tamle je pa grintovc. Kljub temu, da je december, nima nič snega.